Takrat, 29. leta, je bila velika kriza in prišel je dan, ko je moja mama oddala vilo Avalo princu Pavlu. Ta zgodba se je začela tako. Ko se je najavil princ Pavel in ker je on hotel, da se njegov sin Aleksander igra z enem bleskem otrokom, da se nauči in da vidi druge, a ne, so prišli gledati hišo. Ker je bila pred hišo, je bil en velik hrast. In tam gor sem pa jaz imel še hišo kot Tarzan, ja. In vrl in vse. In tako ga se je naredil. Oni so se zgovarjali, meni se je dopadil ta malo princ Aleksander, sem mislil taj pa fletnica igrati. Se spustim dol po vrvi in zavpijem kot Tarzan. In ta mali je rekel, tata, odaj li nigde. In tako sem jaz prišel v vezo z Karadžorčevičem.